Drage gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Moje ime je Norma Brščič. Slovensko pravosodje je ena velika pomota. Rok Čeferin je kot član upravnega odbora Odvetniške zbornice leta 2014 soodločal o primernosti Kodriča za odvetniškega kandidata. Odločili so, da ni primeren. Kodrič se je na odločitev pritožil in kot je pred mesecem dni že poročal Bojan Požar, je pritožba po različnih inštancah pristala na ustavnem sodišču, kjer je Rok Čeferin, sedaj ustavni sodnik, kot sodnik poročevalec predlagal zavrženje Kodričeve pritožbe. Ampak to je bila zgolj pomota. Saj veste, se zgodi. Tako kot se je zgodilo Jankoviću, ki so ga po pomoti oprostili spolnega nadlegovanja. Ali pa primer Milko Novič, ki so ga po pomoti obsodili umora Janka Jamnika, direktorja Kemijskega inštituta. Ali pa primer Tomaž Vesel, aktualni predsednik Računskega sodišča, ki je seveda zopet po pomoti prejel 1 milijon evrov od Fife. Ampak kadar te pomote izvajajo našisti, posledic zanje ni. Zato tudi v aktualnem primeru Čeferin ni za pričakovati odstopa s funkcije ustavnega sodnika, čeprav bi se to moralo zgoditi. Vi pa gledate Faktor, najbolj politično nekorektno oddajo v Sloveniji. Privlačnost socializma. Zakaj je socializem kljub mnogim neuspelim poskusom še vedno tako privlačen? Spektakularnim padcem Berlinskega zidu leta 1989 se je pričakovalo, da je utopija socializma dokončno mrtva. Kakšna zmota! Ne mine 30 let, ko se socialistični eksperimenti ponovno vračajo v resno politično debato. Socialistične ideje pridobivajo podporo v ZDA z Berniejem Sandersom, na nemškem uspeva Die Linke, pri nas pa mesečniki z najbolj norimi idejami kardeljanskega samoupravljanja in postavljanjem Venezuele za zgled pridobivajo glasove volivcev. O usodni privlačnosti socializma in njegovi zgodovinski trdoživosti se bomo nocoj pogovarjali s stalnim komentatorjem dr. Matevžem Tomšičem in mojim sovoditeljskim kolegom Aljušem Pertinačem. Dobrodošla. Dober večer. Lep pozdrav. Pa bi za začetek začeli mogoče kar pri definiciji. Matevž, a bi nam povedal, kaj v resnici je definicija socializma? No, socializem ima v bistvu več, pojem socializem dejansko nakazuje več različnih pojavov. Se pravi, gre za nek večpomenski pojem. Lahko ga imenuje na eni strani razumemo kot ideologijo, pač eno od političnih ideologij, na drugi strani pa ga lahko razumemo kot tip politične ureditve, takani realni socializem, ali pa v nekdanji Jugoslaviji je bil to samoupravni socializem. Se pravi, to je na eni strani nek sistem, kakršen obstaja oziroma kakršen je obstajal, na drugi strani pa lahko bi rekel nek sistem idej, pogledov, kako urejati družbene recimo temu odnose, kakšen tip regulacije uvesti in tukaj, če jaz stvar dobro razumem, je današnja tema predvsem socializem v tem drugem pomenu besede, ne, kot neka ideologija ali pa recimo temu neka doktrina, da idemo tako. Okay. Aljuš, kaj so pravzaprav te ključne točke socializma? Ja, socializem je v bistvu, ko bi rekel, neka prehodna družbena ureditev, ne, na poti v komunizem. Se pravi, iz kapitalizma v komunizem, v brezrazredno družbo. Tako je bil dojeman tudi pri nas, ko je bila Slovenija še del pač socialistične Jugoslavije, ne. Vemo, takrat recimo so krožili razni štosi, ko je recimo zmanjkalo mesa, smo rekli v mesnicah, ne, smo rekli, da gremo tako hitro iz socializma v komunizem, da nam živina ne sledi, ne. Ampak ni vse recimo štos, skratka gre za neko prehodno družbeno ureditev, po kateri bi se naj prišlo v komunizem, brezrazredno družbo. Tisto, kar si imela v uvodu, ne, češ po padcu Berlinskega zidu smo mislili, da socializma več ne bo. Socializem je bil takrat in vmes tudi še na Zahodu, ne, se pravi, ni bil značilen samo za te pač
socialistične vzhodnoevropske sisteme, ampak je tudi živel na Zahodu. Recimo, še danes imamo v Franciji pač recimo socialistično stranko in tako naprej, ki je večkrat po drugi svetovni vojni bila tudi na oblasti v Franciji itd. Tudi v kakšnih drugih zahodnoevropskih državah te stranke pač obstajajo, tako da ne moramo govoriti o socializmu samo v pač enostrankarskih recimo političnih sistemih, ampak socialistične stranke lahko pač so del političnih sistemov tudi v parlamentarnih demokracijah, ne. Kar pa zadeva, zadeva zdaj Slovenijo, recimo zdaj prav stranke, bi rekel, parlamentarne ali pa nekako, da nekako ima neke realne možnosti, da bi vstopila pač v parlament z imenom ali pa pod zastavo socializma nimamo, ne, imamo pa pač stranko Levica, ki nekako te ideje pač naj bi zastopala, ampak se mi zdi, da tudi oni ne rečejo temu, da pač da gre za nek socialističen program ali pa da si želijo pač vrnitve socializma in tako naprej. Oni se zagovarjajo demokratični socializem, ne? Ja, zagovarjajo pač, naj bi zagovarjali demokratični socializem, ampak vse to bo še pol pač priložnost vdaji. Ko bomo prišli do konkretnih stvari, bomo videli, da pri tem niso posebej dosledni. Ok, Winston Churchill je rekel, da če nisi socialist, ko si star 25 let, nimaš srca, če pa nisi konzervativc, ko si star 35 let, pa nimaš možganov. Zakaj je Churchill nekako odpustil mladim ljudem, da so navdušeni nad socializmom? Kaj je tista stvar, ki mlade mogoče še bolj pritegne pri socializmu? Ja, Churchill se je pol že rodil star, ne? Ker on ni bil nikoli socialist. Se pravi, nikoli ni bil star 25 let. Ja, pri mladih ljudeh je gotovo pač socializem je privlačen ali pa recimo so pač bolj mogoče privlačni te neke politične doktrine ali pa ideologije, ki pač poudarjajo enakost in tako naprej, ne. Potem mladi ljudje, bi rekel, pač svet tudi dojemajo na nek bolj romantičen način, ne, mogoče tudi bolj verjamejo v to neko človeško dobroto, no. Jaz mislim, da zaradi tega pač recimo mogoče za mlade socializem bolj privlačen. Tudi imajo manj recimo nekih materialnih dobrin, nimajo, njihov ekonomski položaj je praviloma slabši in tako naprej in tako naprej. Potem pa starostjo seveda vse to pridobivaš, tudi pač zasebno lastnino in tako naprej in potem se ti pa zdi za malo, ne, zakaj bi moral to zdaj deliti z drugimi, no. Točno. Redistribucija je pravzaprav temelj neke socialistične družbe. Se pravi, vzamemo tistim, ki so pridni, ki delajo, ki nekaj naredijo, nekaj imajo in damo tistim, ki ne delajo in nimajo. In kakšno motivacijo potem sploh ima v socializmu kdorkoli, da bi kaj naredil, če itak ve, da mu bodo potem to vzeli, Matevž, na primer? No, če zdaj govorimo o socializmu kot o neki politični doktrini, je treba vendarle poudariti, ne, da je tako kot recimo druge velike te doktrine, kot recimo liberalizem ali pa konzervativizem, je tudi socializem znotraj sebe precej diferenciran. Ne. Imamo zapravo različne variante. Ne. Imamo recimo ta takovani revolucionarni socializem, ki izhaja iz misli klasikov marksizma, ki zagovarja revolucijo, ki zagovarja odpravo kapitalistične ureditve. Imamo pa ta, recimo, nek bolj zmeren, reformistični, ali pa, kot je rekel Eduard Bernstein, revizionistični socializem, ki pa zagovarja reforme znotraj, recimo, obstoječe ureditve, ki pristaja na zasebno lastnino, ki pristaja tudi na tržno gospodarstvo, na predstavniško demokracijo. To je nekako ta socialno-demokratska doktrina. Ne? In tudi glede recimo nekaterih temeljnih vrednot, glede do enakosti, se ta dva razlikujeta. Ne? Se pravi, tukaj recimo iz tega revolucionarnega socializma seveda izhaja komunizem, ne? Ki je dosti radikalen v odnosu do enakosti, ki je za egalitarizem, za odpravo zasebne lastnine, medtem ko pa socialna demokracija pa tukaj nekako zagovarja tudi sicer neko redistribucijo, ampak ne nekega popolnega egalitarizma. Je pa dejansko enakost tukaj tista temeljna vrednota v socializmu. Recimo, če rečemo, da je za liberalizem svoboda tista ključna doktrina, je tukaj enakost, ne? Pa seveda je pa tudi enakost mogoče razumeti na različne načine. Lahko jo razumemo na tisti najbolj, kako bi rekel, fundamentalističen način, kot nekakšno uravnilovko, ne, se pravi, da morajo imeti vsi enake dohodke,
lahko jo pa razumemo vendarle tudi kot enakost možnosti. Ne? Se pravi, da imajo ljudje, ne glede na to, v kakšni družini se rodijo, iz kakšnega socialnega miljeja izhajajo, neke štartne možnosti. Ne? In tukaj ta socialdemokratska doktrina je nekako bolj smatrala to, da je treba pomagati tudi tistim, ki pač so se rodili v nekem okolju, kjer niso imeli nekih materialnih resursov, ne, se pravi v nekih manj ugodnih okoliščinah. Ne. Vendar pa jaz bi rekel, da v zadnjih letih imamo opraviti vzponom te bolj radikalne variante socializma, ne, ki se zelo razlikujejo od te stare socialne demokracije, recimo Willija Brandta ali pa Helmuta Schmidta v Nemčiji, Bruna Kreiskyga recimo v Avstriji, ne, kjer je šlo dejansko za boj za neke delavske pravice, medtem ko ta zdaj socializem je pa pogosto cepljen tudi nekatere druge doktrine, recimo na multikulturalizem, na nek radikalni feminizem in podobno. Ne, se pravi, da bolj kot te recimo delavske probleme ali pa neko socialni standard, da nimamo materialni standard, delavske pravice, poudarja neke ideje, ki v bistvu s klasično socialdemokracijo nimajo kaj dosti skupnega. Recimo to, da bi bilo na najvišjih položajih pol moških, pol žensk, da bi bilo v prvih 100 najbogatejših ljudeh isto, se pravi, oba spola enakomerno zastopana, oziroma no, kakorkoli, najbrž še več spolov, ampak v grobem. Ampak socializem predpostavlja, recimo, da bi bili ljudje tako kot angelska bitja, da bi skrbeli za druge. V resnici pa smo homo economicusi, najprej želimo poskrbeti zase, tudi na letalu nam povejo, najprej sebi naštimejte masko, potem šele svojim otrokom ali pa bližnjim. Zakaj socializem v resnici ne deluje v takem smislu, da bi lahko trajno v eni državi bili priča, ne vem, stoletjem socializma? No, socializem dejansko izhaja iz neke take, lahko bi temu rekli, optimistične predstave, če z enega vidika vzamemo, ali pa celo naivne, nekako, če to malo bolj kritično pogledamo, o človekovi naravi. Se pravi, da je človek takšen, ne, da je v bistvu, da deluje nekako neegoistično, da je altruističen in pa, kar je zelo pomembno v socialistični doktrini, da se da človekovo naravo preoblikovati. Iz tega pa izhaja... Matevž, zdaj, da te moram prekiniti, ker je čas za oglase, ampak, dragi gledalci, ostanite in se vidimo po oglasih. Dobrodošli nazaj. Z vami sem Norma Brščič, mi pa se z dr. Matevžem Tomšičem in Aljušem Pertinačem pogovarjamo o tem, kaj je narobe s socializmom. Matevž, pred oglasi sem te ustavila, ostal si glih pri tem, kakšna je človeška narava, da socializem v praksi ne more delovati. Ja, ne, tukaj jaz bi rekel, da ima socializem tak zelo, kako bi rekel, utopičen predstavo o človekovi naravi, ki jo je nekako po njihovem mogoče preoblikovati v skladu z nekimi takšnimi ali drugačnimi nameni. Ne. Iz tega pa izhaja še neka značilnost, ki je zelo lastna socializmu, to je nagnjenost k socialnemu inženiringu. Ne. Tukaj se socializem močno razlikuje od teh ostalih klasičnih doktrin, ker nekako predpostavlja, ne, da se da družbo preoblikovati, ne, in to celo na tak dosti direkten, dirigističen, kot smo videli recimo v socialističnih režimih, centralno-planski način, ne, in potem iz tega izhaja tudi kar nekakšna, kako bi rekel, včasih celo obsesija socialistov, da ves čas preoblikujejo neke družbene institucije. To je pa tudi eden od razlogov, zakaj je bil socializem tako privlačen za intelektualce. Ne? Ker nekako tudi pri intelektualcih je neka taka, lahko bi rekel, kar pogosta nagnjenost k temu, da bi si družbo ustvarjali po neki lastni podobi. Ne? Da bi spreminjali neke institucije v skladu z nekimi svojimi ambicijami, z neko svojo vizijo. Ne, in zato je tudi mnoge, recimo ljudi, izobražene ljudi, je socializem privlačil. Ne, tudi prej smo govorili o mladih, zakaj mlade tako privlači.
mladi so načeloma ali pa vsaj velik del mladih je uporniško naravnan, ne, je usmerjen zoper obstoječe institucije, želi nekih sprememb, ne, in socializem je pa to omogočal, ne, omogočal je ta preko tega socialnega inženiringa stalno neke spremembe. Ne, in tudi potem, zato je postal socializem to, kar je, kot ga je označil veliki francoski politični mislec Raymond Aron, opi za intelektualce. Ne, ravno zato, ker so oni sebe videli kot tiste, ki bodo zdaj na čelu nekakšna avantgarda, ne, ki bo spreminjala družbo. Zdaj, če se lahko tu navežem, ne. Zdaj, socializem je pač zmerom pridobival na popularnosti ali pa na moči takrat, ko recimo je šlo za neko zelo hudo stanje, ne. Na začetku pač, ko smo imeli delavski razred, ki je bil praktično brez pravic, potem po prvi svetovni vojni, kjer je recimo socialna demokracija, ki je meni bliže, ne, veliko bliže kot socializem, storila napako, ko je glasovala za vojne kredite, ki so v bistvu omogočili pač to prvo svetovno vojno. Ne? In po svetovni vojni, ki seveda zahtevala toliko milijonov žrtev in tako naprej, je tukaj izgubila, je pač socializem, komunistične stranke so prišle bolj do izraza. Po drugi svetovni vojni spet, ne, ko je bilo pač treba obnavljati, ko je bilo konc fašizma pa nacizma, so bili praktično vsi socialisti. Ne? In tudi zdaj vidimo, ko se soočamo pač s to epidemijo, recimo vidimo, da pač se neke te socialistične ali pa ideje socializma se vračajo. Ne? Tukaj je recimo Matevž govoril, ljudje smo egoisti. Zdaj nam razlagajo, ne smete biti egoisti. Ne? Se pravi, morate nositi masko zato, da zaščitite druge, da se ne pač okužijo, da ne zbolijo, da ne umrejo. Ne? Potem recimo te prvovrstne inštitucije kapitalizma, kot so recimo Svetovna banka in tako naprej, so ugotovile, da ni samo profit pomemben, da je pomemben tudi človek in so začele govoriti o skrbi do sočloveka in tako naprej. Ugotovile so, da je pomembno, da otroci hodijo v šolo, ne, in zdaj priporočajo, imejte šole odprte, čim prej otroke nazaj v šolo. Tega prej nismo slišali. Tako da vsakič, ko je recimo pač svet na neki resni preizkušnji, takrat te ideje recimo pridejo bolj do izraza, ne, pač Matevž je rekel, da so pač romantične bolj ali pa preveč romantične, pa ko to mine, ne, potem pa spet ta skrb za lastno rit recimo pride bolj v ospredje. Okay, recimo Churchill je rekel, če povzamemo, ne, da socializem bi deloval na dveh krajih, v nebesih, kjer ga ne potrebujejo, in v peklu, kjer ga že imajo. Ampak ne glede na to, tudi v Sloveniji imamo politično stranko, ki bi naše premoženje rada kar nacionalizirala. To je stranka Levica. Zakaj po vajinem mnenju nihče ne problematizira protiustavnosti njihovega programa? Je po moje zato, ker jih noben ne jemlje resno, ne? Zakaj so recimo, predvsem se mi zdi, odgovorni sami. Mi moramo vedeti, da Levica je imela pač poseben sporazum s prejšnjo vlado, kjer je pač bila nek izven, ne, se pravi podpornik te manjšinske vlade. Ni bila formalno v koaliciji, ampak je omogočala pač politično preživetje tisti vladi. Ne. In takoj, ko je odstopila od tega sporazuma, je relativno hitro potem ta Šarčeva vlada padla. Ampak v tem času nič od tega, recimo, kar bi bilo, se mi zdi, protiustavno, niti niso predlagali, niti očitno zato niso imeli podpore niti znotraj vlade, tiste vlade. Ne. Se mi zdi, da oni bi lahko pač v katerikoli vladi sodelovali samo na ta način, da bi jo sami vodili. Ne. Se pravi, da bi pač zmagali volitve in bi sami oblikovali vlado. In šele takrat bi potem ugotovili, ali resno pač mislijo vse to, kar zdaj recimo zagovarjajo. Dokler so pa oni opozicijska stranka s takim ali drugačnim statusom, ne, je pa seveda iz opozicije lahko tudi jaz predlagam, da se vsi davki ukinejo recimo v Sloveniji ali pa karkoli drugega, če mislim, da bom zato dobil pač neko podporo pri ljudeh. Tako da prava socialistična narava stranke Levica bi se pokazala edino v primeru, ko bi oni res dejansko pač ali oblikovali vlado ali pa saj sodelovali v neki vladi. Ampak zaenkrat nič ne kaže, da bi recimo v relativno bližnji prihodnosti prišlo do tega. Ja, ampak če pogledamo recimo tale Kordišev zapis na Facebooku, on v bistvu tle direktno, režija, če pokažete,
direktno napada, se pravi, I'm gonna nationalize the shit out of you. To je tudi Ja, to je res sporno, norma, recimo, ampak se veš, ko predsednik vlade Janez Janša kaj tvitne, ne, nam tudi reče, ne smemo gledati, kaj on tvita, moramo gledati, kaj dela. Ne. Se pravi, tudi za Kordeša velja pač verjetno enako. Ni treba to gledati, kaj piše na Facebooku, pač na Facebooku lahko piše človek, kar hoče. Ne. On recimo to počne pod lastnim imenom, vemo, imamo tudi poslance, ki to počnejo pod izmišljenimi imeni. Tako da jaz mislim, da je treba gledati pač njihove poteze. Lahko, da se on navdušuje nad recimo Chavezom ali pa nad šavizmom ali pa nad Venezuelo, ampak ko gledamo, bi rekel, politične poteze levice ali pa njihovo obnašanje v državnem zboru, njihovo glasovanje, pač nič od tega zaenkrat še ne vidimo. Ne? Ja, ampak to neposredno napada našo ustavo, ne, in ustavno pravico do zasebne lastnine. To mislim, da ni tako nedolžna stvar, da bi rekel, sej samo en tweet. A Facebook zapis Kordiša, da to napada? Jaz ne verjamem. Zdaj, skrbeti bi nas morali, če bi te take ideje dobivale pač večjo podporo, se mi zdi, znotraj volilnega telesa. Ampak še enkrat pravim, zaenkrat nič ne kaže, da bi temu bilo tako. Ne. Tudi se mi zdi ravno omenjeni poslanec, ne, ki je imel nekaj takih nastopov, pač bi rekel v tem sklicu parlamenta, ki so bili ali neokusni, ali slabo sprejeti, ali so jih obsojali tudi njegovi takratni recimo koalicijski partnerji, zdaj se mi zdi pač umiril. No. Jaz nisem sicer ga ne spremljam na družbenih omrežjih, ampak nisem zasledil, da bi zdaj v zadnjem času recimo kaj podobnega objavil. Tako da jaz vseeno verjamem v to. Si bomo zdaj pogledali še en tweet, ki je glih, mislim, da so ga včeraj ali pa predvčerajšnjim dal ven, kjer piše, da v socializmu gospodarstvo predvideva delavsko samoupravljanje in da so zaposleni tisti, ki najbolj vejo, kako izgleda delovni proces. Kar dejansko samoupravljanje smo, oziroma ste, no, jaz sem premlada, ampak nekateri izkusili, rezultat je bil ekonomska razsula. Pod tem tweetom je bil še posnetek, pa si poglejmo samo začetek. Zaposleni v podjetjih so tisti, ki najbolje vedo, kako izgleda njihov delovni proces in je njihov življenjski interes najbolj pripet na to, kako dobro podjetje deluje in kako posluje. A se strinjate s tem, kar je povedal? To je pa res samoupravni socializem, se je Mateo še prej že malo o tem govoril, ne? Ampak to vemo, da ne deluje. Mislim, gotovo zaposleni najbolj poznajo svoj delovni proces, ampak to ne pomeni, da ga znajo tudi najboljše organizirati. Ne? Ja, pa se ti zdi, da čistilke v recimo jedrski elektrarni bi bile primerne zato, da bi odločale o varnostnih napravah? Mislim, da ne. Se pravim, nihče v bistvu tega ne bi na tak način podprl. Zdaj, mislim, da oni malo mešajo to, se pravi, pač delavsko soupravljanje, ne, z tem, da bi v bistvu kar pač zaposleni upravljali pač podjetje. Ne. Oni tle pravijo, če zdaj berem, državna podjetja bi izročili delovnim kolektivom, ne pa da postanejo korita za izčrpavanje in privatizacijo. Zdaj, kaj je avtor tle želel povedati, ne vem točno, ne. Ampak ne verjamem, da pač predlagajo to, kar piše, se pravi, da bi zaposleni v državnih podjetjih pač upravljali, ne vem kako, kolektivno pol ta podjetja ali kako, pojma nimam. Ja, kukar jaz razumem, jaz se spomnim, ko sem delala recimo študentsko delo v fabriki, pač zaposlenim ni bil cilj neko preživetje firme, ampak če bi oni prišli do nekih moči za upravljanje, bi si najbrž povečali plače, tako da ne bi bila vsa stvar več rentabilna in bi bilo potem konec pač cele zgodbe. Delavsko soupravljanje se meni ne zdi pač problem, poznajo ga tudi na Zahodu, se mi zdi to zelo dobra pač stvar, posebej v takih državah kot je Slovenija, konsociativna družba in tako naprej, tudi zelo majhna stopnja pač neenakosti. Tole, kar pa tam piše, pa se pravi, si pa ne znam danes predstavljati, na kak način bi to izgledalo. No, vendar je treba tukaj razlikovati med soupravljanjem in samoupravljanjem. In tukaj taki zapisi, kot je bil ravno kar prikazan, pa vendarle dokazujejo, da tudi izjave poslanca Kordiša in podobnih, da to niso čisto neki zdrsi, ali pa nekaj, kar ne bi imelo zvezo za samo usmeritvijo stranke, tudi konec koncev v določenih programskih dokumentih stranke Levica je denimo omenjena nacionalizacija zasebnega premoženja, kar je samo lepši izraz za v bistvu krajo zasebne lastnine. In tukaj nedvomno te pogledi stranke
to vrstni pogledi stranko dajo neka, bi rekel, predvsej na nek ustavni rob, bi lahko rekli. Ne? Se pravi, da pač zahteve, recimo, kot so nacionalizacija, ne, so dejansko protiustavne. Seveda, levica zaenkrat ni mogla nič od tega uveljaviti, ker preprosto nima ustreznih resursov. Zato stranka, ki je dobila na volitvah okrog 7 ali 8%, pač tega ne more nekako ne more udejanjiti. Je pa seveda tukaj to nedvomno stranka, ki je najbolj radikalna med vsemi v parlamentu, ne, se pravi, ki je nekako najbolj na nekem ustavnem robu ali pa nekateri pogledi bi lahko rekli, da so protiustavni, in potem je tukaj v luči tega dosti nekako sprevrženo, da je taka stranka v koaliciji, ki se imenuje koalicija ustavnega loka. Ne. Pravi, Kdo bi se, kjer organ bi se mogel ob takih izjavah nekako reagirati na take neustavne pozive? Oziroma protiustavne, se pravi, da recimo naselimo kar ljudi v zasebna stanovanja, ki so prevelika za nekih... No, to bi bilo verjetno vprašanje za kakšnega ustavnega pravnika. Ne? Tako da jaz bi težko zdaj rekel, kje je tista meja. Ne? Ali lahko tudi konec koncev nek poziv, ki je morda protiustaven, je to razlog za neke sankcije ali ne. Najbrž, da ni, dokler ni tukaj neka jasna namera. Ne? Jaz mislim, Matevž, da je to mogoče bolj vprašanje za kakega psihiatra. No? Ampak prej, ko smo imeli debato pač o tem, to si ti dobro izpostavil, se mi zdi v prvem delu, se pravi problem socializma ali pa če rečemo še tudi zdaj boljše socialne demokracije, ker tako, ko smo rekli, pri nas socializem je sem stranka, levica, recimo pogojno, ostale niso, ne, je res ta multikulturalizem, ne, se pravi na tem področju recimo imajo težavo, ker to dejansko vidimo, da ne gre skozi. Ne? In če zdaj pridemo, recimo, da se ne bomo samo naših pogovarjali, danes je aktualna tudi Fides, ne? Orban, Madžarska, se pravi njihov izstop iz Evropske ljudske stranke v Evropskem parlamentu. Ne? Zakaj je recimo Orban moteč za Evropo? Zdaj vidimo, da je moteč za ljudsko stranko in za to SND skupino je itak že prej bil. Ne? Ampak Orban, če ga greste gledati, ne? Orban je v bistvu socialist. Tudi najprej je bil socialist, potem je šel pač na desno. Ampak to, kar recimo njegova vlada izvaja, politike, ki jih izvaja na Madžarskem, ne? So recimo zaščita domačih podjetij, obdavčenje tujih multinacionalk, obdavčenje tujih bank. Prisilo je tuje multinacionalke, ki imajo pač podjetja na Madžarskem, da vlagajo v madžarski šport in tako naprej. Skratka, on vodi eno tako dosti, bi rekel, to neko socialistično, tudi egalitarno, nacionalistično politiko in zaradi tega je trn v peti recimo pač tem evropskim centrom moči, Nemčiji in tako naprej, ki seveda si ne želijo, da bi se pač Madžarska razvijala in da bi se denar, ki se pač ustvari na Madžarskem, ostal tam. Medtem ko pri nas ima ravno ta pač, ne, se pravi levi del ali pa levo-liberalni del slovenske politike, pa misli, da je Orban problematičen zato, ker grdo ravna z manjšinami, čeprav vidimo, da to ni res, ne, ker vidimo pri slovenski manjšini, ker grdo ravna z romsko skupnostjo in tako naprej. Skratka, čist zgrešena v bistvu predstava, zakaj dejansko pri tem gre. No, tukaj problem socialne demokracije, recimo, je, ali pa recimo te takvane levice, evropske, ne, te mainstream levice, je dejansko v tem, da sedaj to ni več tista politična stranka, ali pa tista politična skupina, ki je pač včasih zagovarjala interese delavcev ali pa interese zaposlenih, nekako to ne bi bile stranke delavstva, ampak danes večina delavstva več ne voli to vrstne stranke, ali voli recimo nekaj bolj desne stranke, lahko tudi bolj take stranke, ki se jih običajno označuje za neko bolj radikalno desnico, ki pa je pogosto glede ekonomskih zadev zelo socialistična. Recimo kakšna francoska Front National, ki je protipriseljenska, protimigranska in tako naprej. Glede odnosa do ekonomskih zadev je pa recimo bolj socialistična, kot so recimo francoski socialisti. Tako da, in tukaj dejansko je problem teh strank, da ne poudarjajo več te delavske note in s tem tudi ne privlačijo več delavskega razreda, ravno zato, ker so zdaj nekako prevzeli neko drugačno ideološko platformo, ta multikulti, nek kulturni relativizem, neko
čemur bi lahko rekel naprednjakarstvo, ne, se pravi neka progresivistična agenda, ki vključuje feminizem, LGBT, promocijo LGBT in podobno, ne, in to pa seveda nekemu klasičnemu delavstvu, ki je po svojih vrednotah večinsko bolj konzervativno, nekako ne sede. Ne? In potem nekako oni računajo bolj na nek del srednjega razreda, ne, predvsem tega, ki je vezan na javne službe, javni sektor, na razne obstranske skupine in podobno. Ne? In seveda imajo tukaj problem. Ja, to ima Matevž absolutno prav. Ne? Se pravi, zgubili so se v tem partikularizmu. Ne? Se pravi, čim bolj poseben, ko je nek človek ali pa neka družbena skupina, si hočejo pač tisto postaviti recimo v središče. Ne? Te klasične stvari so pa pozabili postaviti v središče. Ne? Recimo, kdaj je nazadnje predsednica SD ali pa tudi njen predhodnik, če smo že pri tem, postavila na dnevni red vprašanje plač, recimo. Ne? Ali pa zdaj med epidemijo, da bi rekla, poglejte, ne, pač svetovnim milijarderjem se je med epidemijo premoženje povečalo za tretjino. Kdaj se bo recimo pač tudi zaslužek teh, ki delajo, povišal? Ali pa zakaj recimo smo leta 1997 lahko za povprečno slovensko plačo kupili bistveno več kilogramov kruha, kot lahko zdaj to recimo leta 2021. Ne? Če bi šli gledati zahodnoevropske države, gotovo po moje niso leta 1997 lahko kupili več kruha za povprečno plačo, kot ga lahko kupijo zdaj. Ampak teh vprašanj pač ne naslavljajo, no, tudi ona konkretno ne, se pravi predsednica SD, ampak naslavljajo ta neka vprašanja, se pravi priseljevanja, multikulturne družbe in tako naprej, ampak to očitno ni tisto, kar bi moralo biti značilno za levico, ker ta glavni konflikt še vedno je, ne glede na to, da smo zdaj v letu 2021, poteka pač na ekonomskem področju. In ker ga zanemarjajo, ima Matevž prav, pač zgubljajo volilno podporo, ne, pasivizacija volivcev se dogaja, oziroma se volivci pol obračajo k nekim tem ekstremom. Ne. En ekstrem je recimo stranka Levica, drug ekstrem so pa pač lahko te neke, ko bi rekel, pač tudi novodobne, a ne neke senzacionalistične in tako naprej, pač politične stranke na drugi strani političnega spektra. Meni se zdi vrhunsko, kar sem želela tudi sama izpostaviti, je bila ta zamenjava volivcev, da so se včasih borili res za delavske pravice, zdaj se pa borijo pravzaprav za neko mavrično koalicijo nekih homoseksualcev, kvazi umetnikov, priseljencev in raznih družbenih manjšin. Težko še po moje boliš za delavce, če nisi delal v resnici nikoli v življenju. Sej to, ker socializem je pravzaprav sistem za nevoščljive in nesposobne, nečesa si želijo, ampak so preveč leni ali pa zabiti, da bi to si pridobili z delom svojih rok ali pa možganov, potem pa želijo, če smo zdaj čist iskreni, okrasti tiste, ki pač imajo. Ali je to prek davkov ali prek nekih prispevkov ali pa kar neposredno z nacionalizacijo. Se pravi, več je takih, ki tak sistem zagovarjajo, pa me zanima, a so oni v to pravljico socializma kdaj verjeli, pa so potem nekako so videli, da to ne gre, še kar vztrajajo, ali so v bistvu tako pokvarjeni, da vztrajajo kljub temu, da vejo, da to ni možno? No, vse, kar se tiče recimo podpore teh strank, recimo levičarskih, socialističnih, kot je Levica, je dobro pogledati, je zanimivo pogledati, recimo, kje, recimo v katerih okoljih v Sloveniji ima ta stranka največjo podporo. Največjo podporo ima v Ljubljani, konkretno v tej, kaj je, volilnem okraju Ljubljana center. Ja. To nikakor ni nek delavski okraj. Medtem ko recimo v krajih, ki so recimo neka industrijska središča, kot je recimo Novo mesto, naprimer, ima pa izjemno malo podpore. Se pravi, da to nikakor ne gre za neko delavsko stranko, ampak gre dejansko za stranko, ki združuje ali ljudi iz javnega sektorja, tako imenovane nevladnike, ki so, vemo, da večinoma financirani iz državnega proračuna, pa razne marginalne skupine in podobno. In seveda ta agenda, tukaj zdaj vprašanje, ali so glede dileme tega, ali so naivni, ali so pokvarjeni. Jaz bi rekel, da pač agenda te stranke dejansko večini volivcev koristi, ker kaj oni zagovarjajo? Oni zagovarjajo v bistvu še več istega. Še več države, še več javnega sektorja, še več državnih teh, recimo te redistribucije raznemu nevladnemu sektorju in podobnemu. In ja, to je pač njihova klientela.
ampak oni pravzaprav brez kapitalizma ne morejo obstajati, ne? Ker če ti želiš nekaj deliti, mora to nekdo ustvariti in slovenskega gospodarstva sigurno ne držijo gor umetniki, migranti pa nevladniki. Ne? Kaj ti pomaga, če bi recimo njihovo idejo peljali do konca, se pravi, socialna pravičnost je argument, ki pravi, da je pač to socialno pravičen sistem, da imajo vsi enak, ampak kaj ti pomaga enakost, če je to enakost v pomanjkanju in v revščini? Ja, vsi te sistemi so dejansko, recimo sistemi realnega socializma, ne, tam je pač bila recimo neka situacija, kjer je bilo večina ljudi relativno enakih, ne, relativno enak standard. Ampak ja, ta standard je bil zelo nizek. Tako da to je bila dejansko enakost v bedi. Medtem ko je bila pa neka elita, tako imenovana nomenklatura, ki je pa kljub vsej tem deklariranem egalitarizmu, ne, vsem sklicevanju na delavstvo, na običaj delovne ljudi in podobno, ne, živela bistveno bolje kot te takvani običajni ljudje, kjer so bile te socialne razlike nič kaj bistveno manjše kot v kapitalističnih družbah, kjer se je oblikovalo to, kar je Milovan Džilas poimenoval kot novi razred. Ne. Se pravi, ta politbirokratska struktura, ki je dejansko obvladovala celotno družbo. Zdaj v Sloveniji je par stvari socializem tudi dobrega prinesel. Zmeraj moramo pogledati, kaj je bila izhodiščna točka, izhodiščni položaj. Zdaj, ta Dravska banovina, se pravi to, kar je danes približno Slovenija, pred drugo svetovno vojno ni bila neko zelo razvito področje. Pač glih dobro se je elektrificirala, tudi zadnje leta pred drugo svetovno vojno so morali uvažati žito, pšenico iz Vojvodine, da ni prišlo do splošne lakote in tako naprej. Zdaj, tisto, kar se jaz spomnim iz pač bivše skupne države pa tistega sistema, pa se mi zdi pozitivno, je to recimo, da so ljudje pač hiše gradili praktično z lastnimi rokami, da so tudi marsikatera javna infrastruktura se udarniško zgradila in samo prispevki in tako naprej, da imamo ta univerzalni sistem pač javnega zdravstva, da se pač plačuje glede na dohodke in tako naprej. Zdaj, drugo vprašanje je, na kak način se to potem izvaja, pa ali vsi dostopajo do pravic in tako naprej. Ne bi zdaj o tem razpravljal, ampak se mi zdi, ti pač principi, javno šolstvo, vsem dostopno in tako naprej. Skratka, ti principi se mi zdi so gotovo v redu in to je dobro, da smo pač obdržali. To, kar pa bi mogoče stranka Levica rada, pa se pravim, ne verjamem, da niti oni dobro sami pri sebi vejo, kaj predlagajo oziroma na kak način bi to v praksi realizirali. Mislim, da je tak povratek recimo nazaj v preteklost, ali kako bi temu rekel, je praktično nemogočno. No, kar se tiče tega napredka, nedvomno se je nekaj zgodilo, skratka, do nekega razvoja je prišlo, vendar pa treba je povedati, da je pač ta država vendarle trajala 45 let, se pravi. Ja, tudi so se zgodile pozitivne spremembe, ki pa so se zgodile tudi širše, tudi drugje po svetu se je uvajalo javno šolstvo, javno zdravstvo in podobno. In tukaj, če pa primerjamo zdaj razvitost, denimo ob koncu prve Jugoslavije, denimo v Sloveniji oziroma Dravski banovini, pa recimo v Avstriji takrat, pa ob koncu recimo druge Jugoslavije, pa potem nekako to izpade v nekoliko drugačni luči. Tam so bile razlike v bistvu večje v razvitosti ob koncu druge Jugoslavije, kot so bile ob koncu prve Jugoslavije. Ja, to drži, ampak če pogledamo recimo po ta vzhodni blok, se pravi države, ki so bile bistveno bolj razvite kot pa Slovenija prej, recimo tudi Madžarska, če hočete, ali pa predvsem Češka in tako naprej, so nas pa potem, se pravi po letu 90 so začele zmanjševati ta razvojni zaostanek oziroma so nas celo že prehitele, kar pomeni, da je v bistvu tisti njihov sistem, ki so ga tam imeli, je bil pač še bistveno slabši od tega, ki smo ga imeli tu. To je res, ampak bomo o tem še kdaj drugič nadaljevali. Mi smo pa danes že prišli do konca oddaje. Dr. Matevž Tomšič in Aljuš Pertinač, najlepša hvala za vajine komentarje. Lep večer želim gledalkam in gledalcem oddaje Faktor. Mi govorimo o tem, o čemer si drugi ne upajo niti razmišljati.